ene vrste šamanska poslanica, kako se reče. V glavnem res iz srca vam hvala, ker me eni me zelo, zelo cente. Jaz se trudim, da vsa tista moja znanja, ki sem jih v teh 53 letih prejel od svojih staršev, od svojih znancev, od svojih modrecev, od svojih, kako bi rekel, dedkov, babic in tako naprej, in te stvari držijo. V glavnem, jaz vam želim v letu 2021, da vam zadeve stečajo, da bo več tega družinskega obilja, da bo več modrosti, zahvalnosti, da ne bo fovšarije, da ne bo hinavščine, da ne bo doppelhangerstva. V glavnem, v skupini 150 nas je odpri oči. Ne sprejmem ne vsakega, vsak profil posebej pogledam enkrat, dvakrat, trikrat in pol se odločim, a bo ali ne bo. V glavnem, obljubim vam nekaj. Ko bo konec te korone, v skupini nas je nekje 150 članov, v glavnem, organiziral bom šamansko veselico. Hrana, muzika bo zastojn, vsakmu bom dal 5 minut časa, da pove svojo modrost. Odvisen, koliko vas bo. V glavnem, orodje imamo, sin ima studio, cel imamo ozvočenje, imamo oder, imamo vse, imamo volo, trudimo se, delamo vse brezplačno, oziroma jaz to delam, pa mi sinovi, hčerka, pa žena pomagajo, se trudim. V glavnem, želim, da je vam leto 2021 vsaj 5-krat boljše, kakor je bilo leto 2020. V glavnem, hočem vam povedati, da malo poglejte malo na finance, kam boste kakšen evro dali, in določene stvari si malo pripravite. Jaz vas čisto nič ne strašim, spremljam tudi geopolitiko, tudi pogledam Financial Times pa te zadeve, Bitcoin raste, kolega je bil 6 mesecev na Kitajskem, praktično ni mogel nobene zadeve iz gotovino plačati, tako da vam to vam da že malo vedeti, kam zadeve grejo. V teorije zarot ne verjamem, ne verjamem do tistega trenutka, dokler ne vidim neke zadeve. Vesolčke pa take zadeve sem dal že 10 let nazaj. Sem tudi ene vrste astronom, amaterski, imam 2 teleskopa. Vse ste videli, vse me že toliko dobro poznate, da, lejte, bil sem par let na višini 1500, 1700 metrov, imel sem vsak večer čas po 2-3 ure v nebo gledati, kakšnih velikih performansov nisem videl. Tako da, jaz sem trden človek, na trdnih stvareh slonim, na trdnih stvareh, bi rekel. To je tako, kot en sodišče, dokler ne dokažeš, si lahko kriv ali pa ne kriv. To je pa ista zadeva. V glavnem, želim vam, da me podpirate še naprej, ogromno mi pišete, podelili smo nekje 50 nagrad, podelil sem knjige od knjig, do inštrumentov, do bele tehnike, do obeskov, pa še imam namen delene ekstra obeske. To delam vse v javno družbeno korist, da boste vi zadovoljni. Veliko vas je, ki mi zaupate, veliko vas je, ki se mi zahvaljujete, pa tudi, če je samo ena lepa beseda, ljudje so v teh časih osamljeni, tako da, glejte, to je moja poslanica za leto 2022. Poglejte, malo poglejte, kam boste kakšen evro dal, podpirite me naprej, radi se imejte, pa puste ti za sabo tiste črne sence. Cajti so taki, da težko povedati z besedami. Jaz nisem ne vem kakšen retorik, oziroma bom rekel tako, nimam trotel bobna, tako, kaj ga ima
RTV ali pa Pop TV ali pa te zadeve, a ne. Tako da, to je to. Evo, malo se stvari se odpirajo, dobrota je, v glavnem radi se imejte, hvala vam za vso podporo in ko bo konc, se vidimo na šamanski veselici, evo. To vam garantiram, sem dober organizator, tako da jaz upam, da boste prišli in predvsem radi se imejte v letu 2021 in to bi bil šamanska poslanica, sploh ne vem, kako naj rečem, v glavnem nisem še čist k sebi prišel, v glavnem želim vam lep in zdrav in srečenega in zdravega in srečen nov let. Hvala.